osnovi neposredno nadaljevanje iz prejšnje ure, ko smo govorili o Newtonovem zakonu in sicer smo gledali primer mirovanja. Zdaj pa pogledamo primer enakomernega gibanja, ko klado z maso 5,8 kg vlečem silo 3 N v desno. Na tleh narišem to klado, ki je pravzaprav kvader, in iz njenega težišča navpično zdol narišem silo Fg. Zelo pomembno je, kje je prijemališče sile Fg, v težišču predmeta. Ker klado vlečem v desno, narišem silo Fv, vlečno silo v desno. Zanima nas, katere sile deluje na klado, ki se giblje enakomerno v desno. Narisali smo že dve sili, se pravi sila teže Fg, ki jo izračunamo tako, da 5,8 kg pomnožimo z 10 in to je 58 N. Potem vlečno silo, ki smo jo omenjali Fv, je 3 N v desno. Sila podlage, ki se nariše iz stičišča klade in podlage in kaže napično zgor Fp 58 N. Nasprotno je enaka sili teže, zato ker klada v napični smeri miruje. Klada se ne pogreza v tla in se tudi ne dviguje, zato sta ti dve sili enako veliki. Ko ti dve sili rišemo, ju narišemo enako dolgi. Seveda smo ju risali z ravnilom, pri tem smo zbrali neko primerno merilo. Če je treba narisati 58 N, lahko je to 5,8 cm ali pa 2,4 cm, odvisno od izbranega merila. In pa četrta sila, ki deluje na klado, je sila trenja in kaže v nasprotni smeri gibanja v levo in sicer za silo 3 N. Zopet je pomembno, da je sila Ftr enako dolga kot sila Fv. Upoštevamo merilo, ki smo ga izbrali že prej pri risanju sil. Kako se torej glasi prvi Newtonov zakon za enakomerno gibanje klade? Klada se giblje enakomerno, kar pomeni, da se hitrost ne spreminja, če je vsota vseh sil, ki deluje na klado, enaka nič. Vlečna sila izniči silo trenja, oziroma bolje bi bilo rečeno, da sila trenja izniči vlečno silo in pa sila teže izniči silo podlage. Gre za to, da vidimo, da je vsota vseh teh štirih sil enaka nič, kar pomeni, da se v tem primeru klada giblje enakomerno, lahko bi pa tudi mirovalo. Se pravi, nam prvi Newtonov zakon da obe možnosti. Če je vsota sil na telo nič, lahko telo miruje, lahko se pa tudi giblje enakomerno. Omenili smo silo trenja, ki sodi med zaviralne sile. Sila trenja, Ftr, in pa sila zračnega in vodnega upora, Fu. Sile povzročajo segrevanje površin in proizvajajo zvok. Zaviralna sila se pojavi, kadar neko telo drsi ali se kotli ob drugem telesu ali ob podlagi. Podrobnejši razmislek nam prikaže, da je vsaka podlaga pravzaprav malenkost hrapava, ne glede na to, če zgleda gladka. Zato si lahko predstavljamo, da se površine trejo ena ob drugo in pri tem povzročajo uporno silo. Sila trenja kaže vedno v nasprotno smer gibanja. Deluje na celotni ploskvi, rišemo pa jo iz središča podlage na dotikališču ploskev.